Gudjar tudi letos nadaljuje s dobrimi deli. Tokrat je bila na vrsti občina Ljubno, ki so ji v preteklosti že pomagali, zdaj pa so dobili še prikazovalnik hitrosti. In kaj ta prikazovalnik dejansko pomeni za občino Ljubno? Nam pomeni ogromno. Resnično smo si ga že dolgo želeli, določili smo tudi mesta, kjer bomo opozarjali z njim na te nevarne odseke, predvsem pred našo osnovno šolo, da res zagotovimo našim najmlajšim varno pot v šolo. Šoferje pa da napeljujemo k tem, da pač na teh mestih stopijo s plina in dajo podarek varnosti vsem udeležencem v prometu. Kaj konkretno pomeni prikazovalnik hitrosti za vašo šolo in za vaše učence? Naša šola je na takem mestu, kjer je prometno izredno izpostavljena in prikazovalnik je ena izmed tistih stvari, kateri smo v zadnjem času najbolj veseli, kajti jaz sem prepričan, da bo izredno povečala se tudi prometna varnost okoli šole. Gospod Damjan, kako to, da ste se odločili sodelovati pri tem Goodyearovem projektu in celo sofinancirati tole igro, ki smo pravkar gledali? Zaradi varnosti otrok v cestnem prometu in to je smiselno, da sem to organiziral. Ne? Glede na to, da je prikazovalnik trenutno postavljen v kraju Okonina, kdaj ga boste predstavili pred šolo? To pa je vse odvisno od tega, kako se bo to obnesel. Če bomo kmalu dosegli ugodne rezultate, kar bomo seveda spremljali tudi na terenu, potem se bomo odločali za drugo lokacijo. Do takrat pa naj svojemu namenu služi kar na tem mestu, kjer je zdaj postavljen.